zanima, kako komentirate, bom rekla, kadrovske zadeve v tem trenutku v koaliciji, predvsem tudi na podlagi tega, da je to, bom rekla, glavna tema redne seje državnega zbora. Kadrovske zadeve so zmeraj zanimive za javnost, za medije in veliko krat pride seveda do različnih interpretacij. Kar se tiče pa zadnje seje oziroma te seje, pa socialni demokrati, bom rekel, ne bomo podprli za imenovanje nadzornikov gospoda Puljiča in gospoda Žmavca, to smo že jasno povedali, ob samem imenovanju na vladi in stališče ne bomo spreminjali. So v ozadju kakšne, bom rekla, politične igrice glede tega? Niti ne vem, no, ampak svete, kadar je politika, bom rekel, sprejema odločitve, se zmeram kakšni dogovori, pogovori, vendar jaz sem čedalje bolj prepričan, da se bomo mogli izogniti tem, da bomo vedno govorili samo o tem, da je nek drug odgovoren, ampak bomo rekli, politika je odgovorna, politika nastavlja ljudi, zato tudi odgovarja. Jaz sem čedalje bolj na tem, da je potrebno to narediti bolj čisto in bolj jasno. Mislite, da bi morali obeh kandidati glasovati skupaj ali... Zdaj, ta člen, ne, ki govori o imenovanju nadzornikov SDH-ju, je seveda ga lahko zdaj interpretira še vsak posebej, ampak glede na to, da smo imenovali takrat vseh pet naenkrat, mislim, da je bilo to potrebno tudi zdaj imenovati kot skupno obe dva kandidata. Seveda pa to pomeni, da ali bo to obe dva zavrnjena ali pa obe dva bo ta padla, ker tle vendarle vidimo, da SDS se je vzdržal pri gospodu Žmavcu, s tem omogočil SMC-ju in DSS-u, da ga je potrdilo na MVK-ju, pri Puljiču je bilo pa ravno obratno. A drži, da je pri teh kadrovanjih pojavljajo se očitki, postala nekakšna koalicija v koaliciji strani SNC in DSS-a in da je SD potisnjena na stran? To ne vem, to so lahko špekulacije, ampak SD je stranka, ki ima neko tradicijo, nek nabor ljudi in mislim, da temu ni tako, ker po moje, da sem se sicer malo zapletel, ne, ker ste mi dali takšno vprašanje, ko bi lahko odgovoril tako ali drugače, ampak če smo v koaliciji, prevzemamo vsi skupaj odgovornost. Se vam pa zdi, da se najdejo vse pogosteje na istem bregu SDS in SMC? Bilo je zdaj kar nekaj takih zadev, ampak veste, to je bil tudi zadnjič očitek, Združenja Levica je učitala, da je zdaj nek dogovor med Janšo in med Cerarjem. Ne. To bi lahko rekel tudi veliko krat na glasovanjih v državni zbor, ker Združenja Levica glasuje isto kot SDS. Tako da, to je zdaj stvar interpretacije. Ne. Enkrat ti paše, da si z njim, drugič ti ne paše, da si z drugim in ne vem. Ampak kaj vidite to razlog, da recimo SDS ni glasovala proti Žmavcu? To bi pa mogli gospa Meta njih vprašati, ne vem, verjetno mi je že blizu. Recimo in vaš tak, mi zanima, da je vaš splošen komentar tega tedna, ker gre večinoma za kadrovske odločitve, cela serija teh odločitev, na vaš pogled, na vaš razmišljati. Ustavni sodniki, boš ti čez, mislite, da je tu politika dosegla nek nivo dogovora, da je možno izvoliti ustavne sodnike in fiskalni svet, 60 glasov večine. Politika je tu odigrala neko vlogo. Jaz zdaj iskreno govorim pri teh dveh pomembnih glasovanjih, se pravi ustavnih sodnikih in nadzornem svetu SDH-ja, je prišlo do velikih usklajevanj, do dogovorov in pogovorov. In mislim, da pri fiskalnem svetu, če gledamo zdaj našo stran, mi smo relativno zadovoljni za temi imeni. Sveda je verjetno v tej Sloveniji veliko boljših imen, ampak se enostavno ne odloča. Tako da to imamo, kar imamo. Pri ustavnih sodnikih seveda za tri ljudi, tri kandidate ne moreš reči, da so slabi in mislim, da je imel tle predsednik države relativno dober izbor. Ne. Pri gospodu Jakiču mu kompetenc, bom rekel, in neke so njegove zgodovine ne moreš očitati. Seveda je pa naredil napake v preteklosti, ko se je postavilo preveč, bom rekel, na stran ene politične stranke. Ampak, jaz sem že rekel zadnjič na MVK-ju, dr. Ciril Ljubičič, bivši ustavni sodnik, je bil predsednik naše stranke, član naše stranke in to ne sme biti ovira tudi zato, da postaneš ustavni sodnik. Bolj pomembno je, da imaš na ustavnem sodišču, ko sprejemaš odločitve, hrbtenico in da takrat ne podležeš političnim pritiskom ali pa političnim razmišljanjem. Tako da jaz mislim, da bo vse te imenovanje šla skozi. Hvala.
Iz SDH sem jaz tudi gospa Meta prepričan, da bo šlo skozi iz preprostega razloga, zato ker zato se rabi navadna večina prisotnih poslancev in na konc koncu lahko nadzornike izvoli 5 poslancev, ki bojo glasovali za, ostali se bojo pa vzdržali. Zdaj odvisno, kateri bojo glasovali proti in kateri se bojo vzdržali. Načeloma matematika kaže tudi, da je lahko relativno zelo, seveda, navadno večino prisotnih. Ne, tako da, ja. Zdaj, če sem, če, hipotetično, ne, če SMC in Desus podpre Puliča, brez problema gre skozi, tudi če so SDS-ovi proti. Tudi, bomo videli, petek. Hvala.